Odnosi so zakon. Danes gostim Tomaža Sokola. Naj povem, da se poznava, da se bova tikala. Tomaža že dolgo poznam pravzaprav, še najbolj kot moža Polonce Sokol, s katero smo kdaj sodelovali, ali pa tako smo kar se spoprijateljili, pa seveda potem tudi s Tomažem in se tako obiskujemo, zato se bomo, kot pravim, tikala. Tomaž je pa tudi oče 2 otrok, najstnice Julije in od lanskega leta malega fantka. Z apostolskim pismom Patris Corde pomeni z očetovim srcem, ki je izšlo 8. decembra lanskega leta, je papež razglasil leto svetega Jožefa, posebno leto svetega Jožefa, in letos nameravam veliko podcastov posvetiti temu letu in se pogovarjati z možmi, ki po mojem mnenju odsevajo nekako, živijo, bom rekel, kaj odsevajo, živijo lik svetega Jožefa. In evo, Tomaž je prvi na vrsti. On me spominja na svetega Jožefa. On je delavan, podjeten, umirjen, ima svoje podjetje, tako kot je, bi rekel, tudi sveti Jožef imel svoje podjetje. Zdi se, da je bolj v ozadju. Svetemu Jožefu ne slišimo veliko, tudi Tomaž se ne napihuje po socialnih omrežjih veliko. Ni ga veliko slišati, pa vendar, po mojem mnenju, kakor ga poznam, Tomaž naredi to, kar je treba, takrat, kad je treba. Tako kot sveti Jožef. Evo, Tomaž. To je bilo za uvod. Pozdravljene. Hvala za take lepe, spodbudne besede. Ja, takole te vidim. Ja, hvala. In Bogu hvala, da se takole navdihujemo drug nad drugim. Bi te čisto prosil, da se ti predstaviš, kako bi se pravzaprav opisal, no? Zdaj, ko si svetega Jožefa omenil, jaz imam rojsten dan na svetega Jožefa. No, vidiš, ja, na 19. marca. Sem pa odlično zadev tole. Ja, kakšno je znamenje. Ja, ženo Polonco, 12 let pa pol sva poročena, Julijo, pa enega fanta v rejništvu, sem samostojni podjetnik, zdaj smo 3, no? Pač Polonca, pa še enega, kako bi rekel, menedžerja, hkrati pol monterja malo. S čim se pokvarja to tvoje podjetje? Dajva tako malo pokazati. Malo reklame naredim. Naredi zaradi mene malo reklame. Evo, ja. Delamo kuhinjska stekla. To so pač te kuhinjska steklena obloge, ki pridejo v kuhinj namesto ploščic, da naredimo tako, da ni nobene fuge, da je vse v enem kosu in pa se zadeva enostavno čisti, tako da so gospodinje vesele. Pa še lepo je, ne? Pa še tako naredimo, ja, da stvar paše grafično, tako barno in kompozicijsko, da paše noter v kuhno. Tako da to delamo na polno. Pač začel sem veliko bolj na širok z oblikovanjem, z izdelavo raznih transparentov, tabel, napisov na vozilih in tako naprej, oblikovanjem tudi nekaj tudi spletnih vsebin pa tako naprej, pa brošur, pa oblikovanje logotipov pa tako naprej. Potem se je pa ta nabor dela skozi bolj ožil in smo se specializirali v kuhinjska stekla. Pač zdaj opremimo, letno opremimo približno 150 kuhinj. Tako da super, ne? In zagotavljaš preživetje družini, tako kot svet Jožef, pa še en možakarju, če sem prav razumel, ne? Ki tudi preživlja s tem svojo družino. Evo, to je naše, ne? Zagotavljamo preživetje, evo ti, ne? Ja, pa všeč mi je tak del, ki je tako raznolik, no. Pač je od izmere, se pravi, sestankov, pa potem izrezov, pa printanja, pa oblikovanja, pa priprave, pa laminiranja, pa potem montaže. Pač tak dinamičen del je, ne? Potem to pomeni, da se enkrat za 14 dni zabubim tlele noter v delavnico, pa sem v delavnic delam, pa kaj pa enkrat narejen so pa montaže, pa
Imaš kar šivamo tako. ven. Aha, Ja. aha. Mislim, Kot se malo prepleta, a ne? Ja. Ampak probamo pa čim bolj tako delati, a ne? Zaradi tega, Dobro. ker je tudi, In gre tudi v tej korona cajtih. Ja, smo sicer omejeni zdaj na montaže na objekte, ki niso vseljeni. Ja, ampak tako da malo je tudi nas korona tlele prizadela. Ampak ja, ne pa to, kot pa gostince, pa razne turistične delavce. No, Bogu hvala. Bogu hvala, ja. Ja, kaj pa tvoj prosti čas napolnjuje? Vem, da si dober fotograf, ma ne dober, odličen fotograf. Fotografiram zelo malo. No. Fotografiral sem pred leti več, tudi takrat sem se profesionalno ukvarjal s poročnim fotografiranjem. Zdaj je tega bistveno manj, ker mi je pač zmanjkalo časa. Zdaj, če imam kaj prostega časa, ga izkoristim pač za športom. Kaj je točno? Tam laufaš po hostah? Jaz se poznaš Poljansko dolino, to je raj za gorsko kolesarjenje. A ja, to? No, pa tudi pač zmeram si, zdaj sem že kar naštudiral te poti tukaj okoli, pač koliko rabim za kakšno turo s kolesom ali pa peš ali pa tako. In pa kolikor imaš časa, toliko si pol tisto turo si vzameš, pa pol upoštevaš še zraven, da kaj prideš domov, da se ohladiš, pa stuširaš in pa lahko že šibaš naprej. Šibaš naprej ali k družini ali poslu ali kar je. Tako je, srečo imamo to, da pač delava oba dva s Poloncem v isti firmi, tako da sva pazi to. Skupaj. A je to sreča ali je to nesreča? Za vaju je sreča očitno. Za nas je sreča. Meni težko tole kar prenašati. Ja, dobiva take odzive, da kako lahko to, ampak nama je to zelo dobro. Kaj je treba narediti? To se meni že zdi, da lahko mož pa žena sta 8 ur na šihtu skupaj, pa 8 ur popoldne, pa še verjamem zvečer ležita skupaj, da sta 24 ur na dan skupaj. Kaj je treba za to narediti? Se to ekstremna nisva. Zaradi tega, ker ima Polonca veliko pisarne. Niste čisto v istem prostoru. Nisva čisto v istem prostoru. Tako da, kadar jaz oblikujem, pa kadar delam izrise po izmerah, takrat sva skupaj. Pa veliko se prepleta tudi ta oseben pa posloven debate. A si ti njen šef? Ali je ona tvoja šefinja? Formalno? Ja, v bistvu sem jaz njen šef. Amen. Ja, in se to se pravi, ko je ti kaj lahko tudi kot šef, včasih malo zarobantič, ne? Jaz sem šef, žena je pa prokurist, tako da... No, tako je. Prokurist pa veš, da edina stvar, ki jo ne more narediti, je to, da ne odtuji podjetja, ne vse ostalo pa lahko naredi tako. Ja. Dobre, hvala Tomaž. Takole malo smo te spoznali, da pa gremo na zagatne situacije, ki jih je zelo uspešno reševal Svet Jožef. Najprej je reševal zaročenko, ni je zapustil, če tudi je bila noseča pred poroko, pa ni bila z njim, sta bila pa že zaročena, kar je v tistih časih pomenilo skoraj toliko kot poroka, in po tisti zakonodaji bi jo on lahko odslovil, se pravi celo naznanil in bi bila verjetno kamenjana, kar si danes ne znamo predstavljati, ampak to so bili takrat pač taki časi. Svet Jožef je bil opomnen v sanjah, angel ga je opomnil, ne delaj tega, vzemi Marijo k sebi. Se pravi, vzel jo je k sebi in znal se je očitno tudi ločiti od staršev. Se veš, v Svetem pismu je 4-krat zapisano, zaradi tega bo mož zapustil očeta in mater, se pridružil svoji ženi in bosta postala eno meso. To eno meso največkrat razlagamo kot v spolnem odnosu, ampak vendar si prizadevati za to edinost. Kako je šlo to pri vama, kako sta se ločevala od staršev, kako sta se pridruževala drug drugemu in kako postajata
si edina na različnih življenjskih področjih, tako le bom vprašal. 3 vprašanja so v bistvu. Okay. Če grem ta ločevanje od staršev, zdaj ena taka stara modrost je, da ta mladi morajo ta prvi kuj po porok za nekaj časa iti, nekam na svoje, da se prereže popkovina. Dobra ideja, sam ni vedno mogoče. Ni vedno mogoče, midva sva pač, na en plan je bil tak, da se pač tam, kjer sem jaz živel, pri nas doma, da se za par let tam ustaliva in potem kasneje začneva graditi hišo. Ampak seveda se pač dinamike iz tvoje primarne družine, pa potem nova dinamika, ki jo žena prinese, običajno nekompatibilni. Tako da je bil to obdobje, ki je bilo en cel kup napetosti. In takrat sva, realno vem, da sem enkrat preračunaval in sem rekel, če po najbolj optimističnem scenariju, če greva, bova v hiši čez 7 let. In to je pa čist predolgo obdobje, da bi pač bilo v takih razmerah. Spet so ženska čustva pa moški racijo, sta se začela tepsti med sabo, ker je Polonca prišla z idejo, takrat je delala v Repnah, pri Vodicah na zavodu Iskrenja, je rekla, tukaj gor na vrhu mansardi gre ena družina ven, gremo mi noter. In zame pa to pomenilo pač pokopati sanje o hiši takrat, pač jaz sem, še ena stvar je, jaz sem zelo tak vizualen tip, jaz si pač to trodimenzionalno predstavo zelo enostavno poživim v glavo. Kako to misliš? Tako, da ko pogledam recimo načrte od hiše, da začnem sanjati, tamle bo avto parkiran, tamle bo šlauf, tamle bo drva seko, tamle bo žar in tako naprej. In pol se mi tudi to isto vizualno se mi pol to sesuje. Tako da, nova hiša se ti je v mislih sesovala. Tako, ja. Ali pa odlagala na kasnejše obdobje bolj. Jaz takrat pa nisem več verjel v to, da nam bo to ratalo. Ker sem rekel, če gremo zdaj v najemnino, potem bo to finančno ne bo šlo skozi. A prav razumem, da si šel ti z stanovanja, sta šla z ženo, pa verjetno že z otrokom, sta šla iz stanovanja tvojih staršev v najemnino, v najem. Tako, ja. Je bila to dobra odločitev? Dobra odločitev, takrat sicer za oboje težka. Moram reči, da imamo zdaj sigurno boljše odnose, kot bi jih imeli drugače. Pač treba je bilo presekati tisto obdobje, pač ga dati skozi in če bi človek bil vedežen, ampak takrat bi mogel že kuj nekje razmišljati v tej smeri, pa se magari pol vrniti domov za tisto obdobje, ko bi delala hišo. Ok, ločevanje, pridruževanje, Ja. Ženi, pa to, kako pridruževanje ženi, pa obenem graditev edinosti med vama. Kako vidva to delata tako konkretno? Kaj konkretno počnete, da sta si na vzgojnem področju, na magar finančnem področju, na upravljanju doma, na vseh teh področjih življenjskih, da gravitirata proti edinosti, ne proti narazana, tako kot mnogi. Zdaj... Meni vidva zgledata zelo edina, veš, tako v edinosti, ja. Iz Ljubljane, ko pogledaš v Poljansko dolino, Sokole... je že v Poljansko dolino je tako lep pogled, da se pa vse tako idealno vidi. Lagal bi, če bi rekel, da nam ne laufa v redu. Mislim, da je prva stvar, da imamo oba dva, bom rekel, ta isti vrednostni sistem. Oba dva sva kristjana, oba dva živiva pač katoliško vero,
ne samo pač nedeljske maše, ampak tudi vsakodnevno. Se prebirava Sveto pismo, se tudi v posameznih odlomkih pogovarjava, ki je koga nagovoril, in potem skozi te moralne vrednote pol tudi opazujeva sveta. Ne? In je pač zaradi tega nam je to veliko lažje, ker jaz vem, da ko bom pač prebral nekaj iz tujine, eno stvar, ki se je naredila, in vem, da jo bom lahko pač podelil z ženo in ne bom imel, ne vem, nekoga, ki mi je čist ideološko čist nasprota. Da si ne predstavljam si življenje z žensko, ki bi, ne vem, bila čist tukaj na drugem polu, na nekih, ne vem. V bistvu se izognemo takole mnogim nepotrebnim razpravam in... Še veš ne, koliko je stvari pol, ki jih tako slišiš okoli, ki se jim enostavno izogneš. Zadnjič je bila debata na radiju in so tako klicali v eter, kdo pa zdaj prvi, ne vem, odreže meso pa začne jesti za mizo. A je zdaj to oče, glava družine prvi dobi, ali otroc, ali žena, ali kak je zdaj to. In so rekli, sploh se nikoli nisva s tem ukvarjala. Pri nas se pač naloži na mizo in potem se naredi blagoslov, se zmoli in potem začnemo hkrati jesti. In to ni bila nikoli tema. Ampak to ni, pač to je čisto ena malenkost. Tako da, ja, mora biti lih ta kompatibilnost. Se pravi, vidva si dnevno prizadevata, da zastav Bogu, da prebirata Božjo besedo, skupaj molita, ne? Eni pravijo, Američani pravijo praying together, staying together. Ja. V bistvu ne moreš iti narazen, če skupaj moliš. In videl to prakticirata molitev. Tukaj pri Božji besedi, bom rekel, so malo bolj šibka. Ne bereva skupaj pa to, drugače pa vsak dan pa zvečer ob 9 se dobimo, cela družina, in molimo rožni venec, kar vsak dan, ja. In to je tak zelo lep moment, zaradi tega, ker tudi takrat se tudi Julija razgovori in takrat je omava, pač pubertetnica, ki ti drugače težko kaj, mislim, v teh letih, veš, da si marsikaj naredil, marsikaj pa ne moreš več, in se usede in govori in pove svoje probleme, težave, in jaz imam pol moment, da še zamoraliziram kakšno debato. Ja, super. Še kakšna taka dobra praksa, taka dobra praksa za može, ker je iz vajnega življenja, iz tvojega. A veš, kaj delata, da vaju vleče stalno skupaj, ne narazen? Ena stvar je tudi to, da midva sva že zelo zgodaj začela hoditi. In mislim, zdaj težko bi to rekel, kot da bi dal to za en nasvet, bolj mladim morbiti. Midva sva bila stara 17 pa 18 let, ko sva se spoznala. In pol nekako kar raseš skupaj, iz tiste otroške razigranosti, bi človek rekel, je veliko težje kot pari, ki se dobijo skupaj med 30 pa 40 letama, ki si, takrat si že nekako ustališ svoj ritem, svoj način razmišljanja, pač nekako se že zgradiš, in pol je tako, ne vem, se pravim, težko si predstavljam dva, ki prideta skupaj in nekdo prebira Božjo besedo med tem, ko žena tam, ne vem, se ukvarja s transcendentalno meditacijo ali pa z nekim šamanskim bobnom, pa tako naprej. Pač ta kompatibilnost tukaj mora nekako laufati. Takrat Bogu hvaležnost, da sta se hmalo spoznala pri 17-18 in sta se poročila pri 25. Pri 25? Ja, 24. Dobra sta? Kako sta pa to zdržala, Ja, sej nisva bila midva tako idealna tako v tistih letih. Mislim, midva sva,
24-25 let so bila stara, ampak če bi danes bi se prej poročila. No. Pač nimi, mislim, jaz takrat jaz sem šele pol kasneje vstopil v vero, ne. Mislim, sem bil krščen, imel vse zakramente v to, ampak to vero sem imel tako kot nek slučaj, da smo se pač rodili v tem delu sveta in ker sem se v tem delu sveta rodil, sem pač kristjana. Ne. Če bi se pa rodil v drugem delu sveta, bi bil pa pač, ne vem, hindujist, budist, musliman, karkoli. Pač nisem gledal na to vero kot na ekskluzivno. Tako da tudi tukaj na področju vere sva pol skupaj rasla. Polonca je bila sicer bolj zagreta, ampak sem bil jaz v bistvu tisti, ki sem jo ohlajal na tem področju. Potem je pa prišel enkrat moment, da sva šla skupaj na morje, pa sem jaz vzel 2 knjige s sabo. Ena je bila republikanskega oziroma demokratskega aktivista Michael Moore, Stupid White Man. Ta druga knjiga je bila pa Življenje Patra Pija. Se pravi 2 knjige, ker res nista šle skupaj v torbo. In po prebiranju Življenja Patra Pija mi je pa ta svetnik mi je pa Boga prinesel v današnji čas. Ker jaz sem to vse gledal kot, sej Jezus je ozdravljal, delal čudeže pa to, ampak jaz sem to jemal kot, Bog ve, kaj je bilo recimo 2000 let nazaj. To so eni prepisali, drugi povzeli, ta tretji prevedli in vsak je malo dodal, da je bilo bolj tako. Pater Pij mi je pa mi je pa pomen sakramentov pa tudi v bistvu to, da je Bog ta trenutek med nami pripeljal v današnji čas. Tam pa nisem več imel argumentov, nisem mogel reči, ne vem, to se ni zgodilo, če pač to bilo skoraj v današnjem času, ker obstajajo kamere, magnetofoni in vse, mislim, so že obstajala. In ker je toliko ljudi videli. A si rabo dokaz? Si rabo nekakšen dokaz za Boga, kako bi rekel? Tega moškega racija, a veš, tist Tomaž, dokler ne vtaknem, Tomaž, ne? Dokler ne vtaknem roke v tvoje rane, Gospod, ne verjamem. Potem je pa izpovedal vero, moj Gospod in moj Bog, ne? Ali imaš to tako to pri tebi mogoče? Tako je šlo, ja. Potem pa, mislim, to je bil prvi tist, bom rekel, približevanje Bogu. Ni bilo pri meni, ni bilo tako, da bi se zgodilo to tisto čez noč, to, kaj bereš, kakšne pričevanje, ki včeraj še droge prodajajo, danes je pa že ministrant, ampak pri meni je šlo to bolj počasi. Videl sem pa, mislim, tudi to bi spustil verjetno iz rok, če ne bi jaz to pač živel v svojem življenju, če se ne bi Bog začel odzivati na moje molitve. Pa ne moreš več reči, zdaj pa to pa ne obstaja. Če ti, če se, mislim, dokazljivost je tukaj zelo težka spet, ker ne moreš iti v preteklost, pa ne moliti za tisto stvar, pa pač preveriti, kako bi se pa stvar rešila, če ne bi molil. Ampak ker se ti pa to tokrat potrdi, je pa to zame čisto empiričen dokaz, da je Bog tukaj, da je z mano. Ja, prav. Sveti Jožef išče bolj zagatne situacije, rešuje otroka Jezusa. Spet je bil opomnen v sanjah, spet je v sanjah verjel, da mu po sanjah govori Bog. Ker marsikateri moški, vsaj jaz bi bil tak, pa sem bil tak, to so sanje, to je kar nekaj brez veze. On je pa rekel, po sanjah mi govori Bog. In je rešil otroka. Z Marijo, z otrokom so pobegnili v drugo državo, v totalno negotovost. Torej, imel je zaupanje v Boga, imel je vero, da mu v sanjah govori Bog. Kakšen je pa tvoj odnos do Boga? Moj odnos do Boga je odnos sina do očeta v prvi tretjini življenja, bom tako rekel. Zakaj v prvi tretjini? Če pogledam svoj odnos do očeta, do svojega očeta, tega zemeljskega očeta, bi ga tako razdelil nekje na
na tretjine. Prva tretjina je tista, ki je oče, tisti, ki te vodi in menedžerira tvoje življenje. Druga tretjina je tisto, ki sta prijatelja, ko ti odraseš, si nekako izgrajen možakar, tvoj oče tudi, in tam sta budija. In v zadnji tretjini je pa tisto, ki potem ti vodiš svojega očeta, zaradi tega, ker je ostari in rab imeti pomoč in tako naprej. In odnos do Boga očeta v nebesih pa ostane v tej prvi tretjini. Se pravi, zmeram si do očeta tistega, ki te vodi, ki te usmerja, ki je nad tabo in še zmeram veš, da če ga boš kaj po biksu, da ga moraš prosto odpuščanja. In je milostljiv s tabo, ne? Pravičen in milostljiv, ja. Ja, tako da bi se, mislim, mislim, da si tudi ti omenil že ta pregovor, ki pravi, da če daš Boga na prvo mesto, da je vse na pravem mestu. Tako nekako želim v svojem življenju delovati. In odnos do Boga mi daje, mislim, odnos do Boga mi je smoter mojega življenja. Oziroma, če bi tako rekel, celoten moj življenje se bo, največje bistvo mojega življenja se bo zgodil na točki moje sodbe. Se pravi, ko bom jaz umrl, takrat tisti trenutek je največje bistvo mojega obstoja, ker takrat se bo odločilo, kam bom šel. Ja, za celo večnosti. Ker v bistvu ta življenje tukaj je, mislim, se postavljaš firmo, družino in tako naprej. Ampak če pa tako pomisliš, je pa čist kratek. In jaz sem tako pač premišljal, tudi ko bomo enkrat v nebesih, upamo, da pridemo tja. Si predstavljaš, tudi v nebesih recimo bo potekal nek čas. Je večnost, ampak če bi ga primerjal z življenjem na zemlji, bo potekal nek čas. Zdaj si predstavljaj, da ti tak ekvivalentno zemeljskemu času po 10.000 letih nekoga srečaš v nebesih in začneš z njim pač se pogovarjati. In on te vpraša tam po 10.000 letih, ti kvas pa ti delo, ki si bil na zemlji. In koliko je zdaj razlike med oba dva sva tam, koliko je zdaj razlike, kad eden, ki je recimo, ne vem, se rodil tam en revež, pa ga je mati Terezija recimo v zadnji hip spravila do zakramenta, potem je pa umrl pri, ne vem, svojih recimo 14 letih, ali pa recimo nekdo, ki je pa živel pa, ne vem, 110 let. Ja. Nič ne, mikro. Ja, ampak un moment, tisti moment sodbe je pa najbolj pomemben. In ga imaš pred očmi, ga imaš ti pred očmi. Ga imam, ja. V bistvu je ta primerjava z hrepenenjem po roki, po svadbi je v bistvu taka ta prava, ki jo v bistvu tudi moški občutimo. V bistvu pričakujem ta dan, ampak seveda imam tukaj še veliko za narediti. Bog te ima pa rad, veš, vedno. Računam, da to tam enkrat po 90-ih, ampak vseeno. Ja. Takole, malo se naprej premaknemo. Papež Frančišek pravi, očetje se ne rodijo, očetje postanejo, ker sprejmejo skrb za otroka, ko prevzamejo odgovornost za njegovo življenje. Vem, da sta s Polonco lansko leto sprejela v družino v rejništvo hendikepiranega otroka. Spet ne, naredila sta to, kar je treba, to, kar je prav. Kakšna je bila tvoja vloga pri tem? Ja, spet ta racio, prva. V bistvu, to je bila zgodba predlanskega leta, se pravi 2019, poletje 2019. Zgodba je bila taka, da je pač ena prijateljica je poklicala Polonco,
in je pač rekla, ja, da v Ljubljani na pediatrični kliniki leži en fant, zelo bolan, oziroma takrat še ni povedala niti spola, zaradi tega, ker pač zaradi varstva osebnih podatkov. Ne. In potem so se zadeve začele odvijati, ne, je rekla, če smo midva morali v vrsti za posvojitev ali pa za rejništvo, sva rekla, da ne, pač poznala je en primer, eno situacijo neplodnosti, zaradi tega se je na neja obrnila. In je rekla, ja, lej, tam je pač en fant, zelo bolan, noben ga noče, ne, in pač ab se vidva odločila. Ne. In za neja je bilo to tako. Fant je precej bolan bil, ne? Ja, pač ima zelo hudo srčno težavo, to je v bistvu največji problem njegov, ne, potem pa še cel kup problemov. Fantak majhen, ne, to je enoleten, ali koliko je bil star? Takrat, ko sva midva zvedla zanj, je bil še ne en mesec star. Tako. Ja, čist majhen, ja. Tako da potem sem jaz imel pa lih en sestank tam na obali in sva takrat pač sva rekla, gremo na center za socialno delo dol, na sestank, kjer so nama pač problem bolj predstavili in sva rekla, lejte, pač rabba časa, ne. Dejte naprej iskati. To je bilo tudi pri nas lih pred dopustom in sva tudi midva rekla, lej, pustva zaenkrat, to nama čist nič ne spremeni, tako ali gremo na dopust. In takrat sva pol tudi, ko sva se pogovarjala, sva videla, da sva oba dva med dopustom tudi premlevala to, čeprav se takrat tudi nisva pogovarjala, sva rekla, bova potem to. Pa je bilo pa cel kup takih znamen, no, že enkrat vem, ko sva se odločala ali pa ko sva tako bila v tistih viharjih, je Polonca odprla Svet pisem, tako naključno in je noter pisal, da je Jezus dal otroka, ko so se apostoli med sabo preklali, kdo je zdaj najvišji, pa je Jezus posedel otroka, sebo naročil in je rekel pač kdor sprejme enega takega v mojem imenu, sprejme mene, in kdor sprejme mene, sprejme tistega, ki mi je poslal. In to je bila res tako pač en tak božji prst, da mora iti v to. Moja vloga je bila pa tako, no, jaz sem zelo racionalno gledal, jaz sem rekel, ok, v redu, pač sej je to, nekako smo poklicani v to, ampak pač se rekel, zdaj pa poglej na en dan, kako izgleda na en dan. Od jutra do večera sva zabezecana, se rekel, kam v tem dnevu naj midva slačva še tega otroka. Veliko skrbi za njega, veliko takih zdravstvenih skrbi. Ja, pa tudi pol, ko sva šla na pediatrično kliniko, ko sva ga začela obiskovati, Polonca je bila vsak dan pol pri njemu, jaz sem pač mogel delati, sem dvakrat na teden bil pri njemu. In tudi takrat tudi tam so nama medicinske sestre tako dostikrat rekla, kva se spuščate. Mislim, ne lih tako, kva se spuščate, ampak veš, koliko imamo dela z njemu. Mi imamo z njemu toliko dela, mislim, je rekla ena medicinska sestra, jaz jih tam, ne vem, 6 zrihtam, ki tukaj sam enega v tem času. Tako da za naj je bil to, res kar tak naporen obdobje, no, mislim. Kaj je bilo pa tisto, ki je presodilo potem, da sta se odločila, pa spet tvoja vloga? Verjetno ta božji prst, kot sem ga prej povedal, to je bil en tak namig, drugi je bil tako, ko sem šel na kolo, jaz kadar imam kaj za premlevati, na kolesu se rodijo ideje. In ko se spustim tle iz enega griča dol, iz Javorča, pa tako sem res tako rekel,
Vse bija, sam, da bi tega fanta lahko spravili do kruha, pa to, sam, gospod, daj mi zdravje, pa varuj me, da se na meni kaj naredili, pa to. In v tistem sem imel eno tako, v bistvu, bližnje srečanje z nesrečo, ker ne vem, kako sem se izognil. Namreč ta zadnji kolom je odnesel v ovinku, ampak sem se kljub temu nekako ujel in v tistem šel avto nasprot. In sem rekel, ja, okej, kva imam tukaj še za premišljati, saj sem čist, prav tistem dobu, lej, merkam te, ne serije. In potem je bilo pač tako, da se ni noben za njega odločil in so se pač midva. Moram pa tukaj povedati, no, da smo pa zalaufali na tako močno molitveno verigo, kjer ste vsi vidno in še zdaj molite za tega fanta. Kar pa pomeni, da so tudi, da so blagoslovi, da fant napreduje. No. Praktičen lahko rečem, da ga ni specialista, ki bi ga pregledal, ker ima pač na večjih področjih težave, da ga ni specialista, ki bi ga pregledal, pa ne bi bil presenečen nad dobrim napredkom. Amen. Bog bdi nad njim, bdi nad vama, bdi nad Julijo tudi, ki ga je tudi lepo sprejela. Sem imel priložnost opazovati. Še večkrat se bova dotaknila vzgoje otrok in v vlogi očeta, za katero pravimo, da ima vlogo postavljanja meja. Otroku, da ga mora učiti, kaj je prav, ga mora znati umakniti iz pretiranega čustvovanja in zamerljivosti. Malo uporabljam papeževe besede, se vidiš, da ne morajo biti to moje, ne? Mi je fajn, papež tako je lepo govori, veš, v Svetem Jožefu imel cele govore, ne, zdaj ob te razglasitve in tako je lepo govori. Zato, da bi otroka usmeril na pravo pot, to je naše, da ga usmerimo na pravo pot, da ga pripravimo na življenje, da ga pripravimo na to, da je življenje trdo. Ne? Kako gre to tebi, kako gre to postavljanje meja, zdaj predvidevam Juliji, pa tudi umikanje pretiranega čustvovanja, evo, kakšen izraz je to, ne? Midva ga ne bi nikoli ne umila, po moje. Ne, od začetka, no, tako, v tistih začetnih letih sva ga malo biksala. No, tako, mislim, pač nekako sva začela s to sočutno vzgojo, pa sva nekako pogruntala, da to ni lih ta prava smer. K sreči moram reči, da sem z rezultatom kljub temu zelo zadovoljen, tako da je pač Julija zelo prijetna punca. Zdaj, s postavljanjem meja, v grobem to je tako, da mož postavlja meje. No, kar povej, kako to konkretno zgleda prve. A se Julija že kaj namisle? Jaz grem pa malo live, zdaj v petek zvečer. Zdaj v koroni najbrž ne? To ne, je pa enega pogajanja, pa enega prerekanja je veliko. Kdo to počne v vaši familiji? Kdo to počne? Čas, kar vsi trije. Jaz sicer manj časa, ampak recimo konkreten primer, ki se je zdaj zgodil, itak, da je zaradi korone te stiki, ki jih imajo otroci prek Zooma, pa prek družabnih omrežij, so taki površinski, taki plehki. Oj, živijo. Ni tistega, malo si pošiljajo te smeškote pa tako naprej. Te punce pa že rabijo debate in pogrešajo ta stik. In zdaj seveda, pač hčerka začne ob 11. zvečer odpirati te teme. Pa tak, in jo moraš pač zaznati, pa
ko bi rekel, čutiti njeno stisko, pa je pač svetovati, pa je pač razlagati, pa zadevo tudi ne preveč, mislim, otroci pol radi zelo idealizirajo stanje, ki bi bilo, če bi bilo drugače. Ampak polk je pa ura že 15 do polnoči, pač moram pa biti jaz tisti, ki rečem, ok, zdaj pa dosti, ura 15 do polnoči, mogla bi že zdavnaj spati, gremo spati. Problema danes ne bomo rešili, samo še bolj se bo zapletel. A ta problem rešujete vi ali se ona pogovarja s prijateljicami v teh nočnih urah? Ne, ta problem mi rešujemo, to ni. Drugače zelo, zelo omejujemo te naprave, sicer zdaj v teh časih mejna, zaradi tega, ker pač... Nekaj pač mora biti komunikacija. Ja. In je pač moja tista beseda, ki na koncu rečem, pa verjetno, mislim, zaradi tega ne bo imela travma ali pa kako, ali pa kaj tasga, ampak 15 do polnoči ne bomo nič rešila. Skozi bolj je zmatrana, skozi bolj je zaspana in skozi težje so te debate in skozi bolj se ciklaš v tistem. In se mi zdi, da kljub temu, da je v tistem trenutku, da je ni prijetno, da rečeš, ok, zdaj pa dosta, da jo pa to po svoje kar pomiri nekako, ker v bistvu je neverjetno pol v tistem trenutku vidiš, da ji ni prijetna, ampak pol čez 5 minut je pa čist mirna, pa pride te objame za lahko noč in je. In polonca potegne s tabo lepo. Ja, ne, mislim, nisva idealna, ne zmerama. Dobre, tlele je še ena anekdota, to ne bilo pa tako dobro. Polonca je napisala na Facebooku, pa bom kar prebral tole zgodbico, meni je super. Pravi Polonca takole, danes sem odprla škrnicl, ki je bil zatesnjen staro ščipalko. Ob tem me je prav na drobno pošteno uščipnila, da sem javsknila, kar sicer redko prileti iz mojih ust. Ti hudič, ti koliko me je uščipnila. Tomaž odvrne, kot bi me napadel en huligan, a jo razbijem. Jaz pogujmo, dajo. Tomaž s pestjo kresne po ščipalki enkrat, dvakrat, ščipalka se polomi. Julija, ki je zgrožena, priča dogodku in ne ve, a bi se smejala ali ne, prav, ti no. In moj dragi jo pogleda in reče, to se zgodi tistim, ki ščipajo mojo ženo. Jaz pa pristavim, torej Polonca, tazga moža si najti. Daj povej, Tomaž, kaj več v vlogi moža v odnosu do žene, kaj se ti zdi pomembno in kako biti zgled dobrega moža, hčerke svoje. Daj povej, kakšne lastnosti naj ima po tvoje dober mož? Evo. Dobro si okresno, mislim, ščipalka. Ni moje žene za ščipati. Tu če ščipalka. Če pomislim, recimo, da bo zdaj nekdo, nek dec gledal, si v tem momentu mislim, okay, da ga slišimo zdaj, da ga slišimo. Kakšen bi mogel biti deca, ki imaš zdaj ti ta seznam? Tistega kresnega, butne, tistega, ki ščipa njegovo ženo. To je deca. Tukaj si simbolno povedal, ščipalko, ampak. Jaz mislim, da bi kakšnega, ki bi ščipnil tvojo Polonco, da bi ga kresnil na gobec prav takoj. Ja. Verjetno. Zdaj, tukaj ni, mislim, se je zgodil, da bi kdo fizično se lotil moje žene, niti ne, ampak se je zgodil tako, da mi je pa žal, da nisem odreagiral, kaj je šlo za tako verbalno zafrkancijo, ampak je bilo to v obdobju, ker sem zaradi statusa tistih oseb pač jaz nekako stopil nazaj ali pa v tistem trenutku niti nisem mislil, da je bilo tako hudo, ampak zdaj mi je žal, tako, mi je žal, da nisem se takrat potegnil zanjo, ker s tistim osebam smo se pol tako ali tako šli. Tako da kaj bi zdaj
svetoval, mislim, jaz bi rekel tako, ne, da ženi daj vsak dan vedeti, da se je prav odločila, kar se je zate odločila. Bravo. To bi jaz, mislim, pač nekako delam po tem načelu tudi na drugih področjih. Tudi ko sem fotografiral poroke, sem ves čas mlado poročenca držal v prepričanju, da sta se pravilno odločila, ker sta se zame odločila za fotografa. Zdaj, ko delam isto, pač, ko se s temi kuhinjskimi stekli ukvarjam, isto držim to. Pač in isto prženje, da zdaj, kjere stvari pa so tiste, ki jih žena... To je hotelo biti pod vprašanje, ja. Cene, ker je zdaj tako, če si žena želi imeti deca, ki bo imel, ne vem, BMW X5, pa roza srajčko, pa birbauh, pa je tukaj ena nekompatibilnost, ker ti ne moreš, mislim, niti ne gre s tvojemu vrednostnemu sistemom skupaj, da bi lahko ustregel. Tako da tukaj zelo težko bi tukaj talil neke nasvete, ker se vidiš, prodaja knjige, ne vem, 50 odtenkov sive je šla nekam v rekordne naklade. Ženske, ki jih pa poslušaš, pa govorijo, kako bi bile rade, ne vem, ljubkovane, pa kakšen bi mogel biti dec, ne vem, pa nežen, pa sočuten, pa rahločuten, pa ne vem, kot en kuhan makarona. In bi zelo težko rekel, pač pri moji ženi to užgeno, tako bom rekel. Pač jaz veliko stvari, ki jih naredim tako, da pa ne iz ene preračunljivosti, ampak tako vidim, da pol čez čas mi reče Polonca, lej, ful mi je všeč, ki greva, ne vem, sta mamo na terapijo, pa greš, pa mi avto spucaš, pa ga zalaufaš, da je topu, pa mi, pa ne vem, drva naštimaš, pa take stvari, pa kaj, pač, veliko stvari je, ki bi lahko, ne vem, naročil drugim, pa bi rekel, dej, ne vem, tamle imam, ne vem, nekaj za zmontirati, nekaj za narediti, ampak naredim to sam, ker pač, ne vem, nama tako laufa, Jaz pač pridem pozornost, ena pozornost, ki ni preračunljiva, Jaz pač pridem zraven in pridem kar tako, kaj eno stvar naredim, sporajtale, lej, tam sem tole naredil in pol pač žena vesela, wow, to pa ful dobro štimo. A dobiš odziv nazaj lepo takole? Dobim odziv in pač pol ti to da tudi ten tak smisel, da si potreben v družini. Ja. Ok. Super. Vidva tudi govorita, ene par vlogov vajenih sem si pogledal. Zelo lepo govorita o spolnosti, to sta se namenila, zelo pomembna tema. Nam rekel, kako se vidi, da spolnosti lotevata, ampak snemala, sta zanimive teme. Dobro, da ste odpirala tole. Komu je bilo to namenjeno? Jaz mislim, da bolj mladima. Zgodba teh vlogov je taka. Midva sva pač prej predavala teologijo telesa praktično po celi Sloveniji. To se je 2012 sva začela. To je bilo hmal takrat, ko sva pač dobila diagnozo neplodnosti. In takrat sva začela predavati teologijo telesa in to pomeni, da sva pač vse vikende šopala okoli. Takrat to sva delala pod zavodom Iskreni. In to je bilo za neja tako, pač po parih letih je, da enostavno druge stvari tudi rabijo. In če grejo vsi vikendi za te predavanja, je bilo naporno. In je bilo pač, ne vem, doma je bilo, ne vem, ograjo za preštrihati in enostavno ni bilo enega dneva, ki bi ga lahko dobil. In potem je bilo pa takrat malo pač te težave, ki smo jih imeli z Iskreni in je bil takrat ta program ukinjen. Nekako je bila pa ideja, da bi pa naredili
par dogodkov na leta, takih večjih, kjer bi v bistvu naredili 4 dogodke na leta, kjer bi mlade iz večjih župnij dobili v neko veliko telovadnico, tam bi bil pa tako kot tak šov, pa hkrati podajaš te teologijo telesa. In takrat je čisto v vodo padli in sva rekla, deva pa midva to vsebino na vlog. In sva začela vlogati, ampak seveda potem je pa prišel ta naš fant in sva s tem vlogom prekinila, zaradi tega, ker zdaj je pa tako, da je pa v hiši živ žal. Kadar ni živ žava, se oba dva zatopiva v računalnik in podelujeva tisto, kar se v tistih okenčkih pač da podelati. In enostavno nimava časa, da bi to spravila gor. Kaj pa, takole, ko sta toliko okoli hodila, sta spoznavala mlade, bi rekel, tako, kaj danes mladi rabijo po tvoje? Kaj je tisto, ki jih res muči? Kaj je tisto najbolj pomembno? Kot en tak, bi rekel, uvid, veš, tvoj uvid za starše, da predstavljaj si starše. Kaj je tisto, ko starši ne dajo, pa bi bilo prav, da bi dali po tvoje? Moram reči, da se je od takrat, ko sva midva predavala teologijo telesa, pa do takrat, ko sva nehala, precej spremenili. Katero smer? Če vzamem že en primer, recimo, ko sva razlagali, recimo, koliko je pomemben, da je fant tisti, ki prvi pristopi do punce. Na kolikih področjih to pač, kaj to povzroči pri punci, kaj povzroči pri fantu, in tako naprej. To se je od takrat, ko sva začela predavati, da do takrat se je toliko spremenil, da recimo danes ga ni več fanta, ki bi prišel do punce. Ne, to je pač... Takrat je še bilo, ali kaj? Ja. Takrat je še bilo, danes je pa to vse tako nekako prek teh družabnih omrežij. Se pravi, punce so pobudniške za... Ne, da bi bile, so tudi fantje pobudniki, ampak je vse tako nekako posredno, prek računalnika, prek telefona, ni tistega neposrednega povabila. In pol je vse tako, pač vsa ta dinamika odpade. Taka, iz oči v oči, tako. Ker lažje se skriti za neke smeškote, neke gife, neki ne vem kaj. Ja, pa če si zavrnen, je to veliko bolj enostavno, veliko bolj enostavno preživeti tisto. Se ne bi rekel, da je to lih po en stran, je stvar bolj enostavna. Včasih so stvari, ki so bolj enostavne, na dolgi rok ti naredijo več škode. Pa še enkrat ponavljam vprašanje. Kaj bi starši morali narediti, pa ne naredijo? Tudi v situacijah takih, ko si zdaj, ali pa v kjerih koli za mlade. A veš? Nisem čisto razumel vprašanja. A to recimo to pri vzgoji za odnose, recimo. Jaz mislim, da je največ problem tukaj, da smo očetje, ki se umikamo iz vzgojnega procesa. Se pravi, bejš nazaj pa se obadi z najstnikom zoprnim. Ja, v bistvu že prej. Če bi povedal, ne vem, tako definicijo te sočutne vzgoje, je v bistvu sočutne vzgoje je opazovanje mame, kako bo oče narobe vzgajal otroka. Jaz sem pač to na lastne oči videl na večjih primerih. Otrok ga začne nekaj biksati in mama začne opazovati očeta. In ona si tako ali tako prebrala na, ne vem, koliko knjig, on pa pojma nima, ker je tam en pač navaden delavec in tako naprej.
In ko ga otrok začne biksati, mu pol ona, ko on odreagira, mu pol ona vse napredava, vse, kaj zdaj pri njemu povzročil, kakšne stiske bo zdaj imel, zdaj si pa tako naredil, zdaj si šel pa ven z odnosa in tako naprej. In se očetje umikajo stran in se nočejo več ukvarjati z vzgojo. In očetova beseda pa zaleža in je ful močna. Recimo, ti ne boš nikoli mogel tekmovati z časom, ki ga ti preživiš z otrokom, kot ga otrok preživi pred ekranom. Ampak vsem kljub temu je tvoja beseda toliko močna, da bo otrok tudi lahko videl nekaj na ekranu, pa ga to ne bo kar nekam odnesel, zaradi tega, ker ima odzadaj trdno besedo očeta. Če pa tega ni, je pa pač bo pa pač tisto prevladovala. In zdaj ti bojo pol otroka, ti bojo vzgajali pač tam Hollywood, ker so pa ljudje, ki pa se vidiš, zdržijo skupaj par mesecev, pa se ločijo. Kakšne vrednote ti bojo take ljudje dajali tvojemu otroku. In to se mi zdi, da tudi tako je rekla, recimo mi smo lansko oziroma predlanskem, ki je bila sinoda o Amazoniji, takrat smo začeli redno vsak večer moliti rožnvenca. Prej smo pač vsak večer molili tiste osnovne molitve. In mi je tudi Polonca rekla, ker si ti prišel in si rekel, ok, situacija je resna, v Vatikanu ga serijo, dajmo začeti vsak dan rožnvenc moliti, je to pač se ni bilo treba več pogajati. Ni bilo, a danes tudi, ja, pa zakaj pa to, pa ta. Ne, pač se usedemo in molimo. In je rekla, mi je tudi Polonca rekla, koliko je veliko bolj, če bi pa jaz rekla bi pa, pa mora biti danes, ne, pa bi jo že pregovorila, da ima nekaj drugega. In ker pa enkrat toliko časa počneš, ti pa pač pride v navado in je pač to del našega vsakdana. Tako se pač življenje dela, ja. Bravo, Tomaž, hvala lepa, bi rekel. Zaključujeva počas. Imaš še kaj, ki ti leži na duši za poslušalce podcasta Preprostost? Morbiti bi sem tukaj še dodal, pri otrocih, da danes mladi, da so veliko bolj bombardirani zaradi tega, ker pač vse, s čemer se danes srečujejo, bazira na dopaminu. In računalniške igrice, in pornografija, in hrana, in družabna omrežja. Pač tukaj odzadaj so tlej cela znanost odzadaj, ki študira na to, kako bojo ta hormon v otroku prebudila. In vse dela na tem. In tukaj je treba pač to čim bolj omejevati. Zaradi tega, ker ti pač to ti skisa možgane, ker vse... In zato moraš biti zraven, zato moraš biti blizu, moraš biti v odnosu. Vse pol deluje tukaj in zdaj ta moment. Tako da to, pa mora biti še to, da če bi dodal še tam pri njemu bloganju, da nekako za letos sva se odločila, da to pa res morava spraviti, še to vsebino gorno, tako da tisti, ste vabljeni na Tomaž pa Polonca. Zdaj računam pa tudi na to, da bi pa tudi sam začel pa tudi takele bolj družbene teme, pa tako takih stvari, ki vidim, da se nekako v medijih ne pojavljajo, da jih moramo kristjani sami spraviti na dan. Tako je. Tomaž, lepo se ti zahvaljujem za tale prijeten pogovor. Malenkost. Odlično.